ta. Dobro vreme, daj nam sunce, dobro pašo hrano našo. Hua ta na hum, hum, hua ta na hum, hum. Lava, zato je sušna trava, bamba paše i na gala. Opica, hop po banane, naj na pame nične ustave. Hua ta na hum, hum, hua ta na hum, hum. Jaguar, hitri počak, šti, pridi sam leta. Tukaj, pogledajte, kaj je? No?
Ще е мраз. Стисни му се, а? Мраз! Но, уса е дихане. Зло е. Ей, Фате, а се грем на тисто игрцо. Кай би бло, че би бло. Зачнем. Че би било топло време. Би се цел дан пасел по бамби и мулил само рдече цветлице. Но, че би било топло време, би слезла на върх пальме и цел дан jedla banane. И потем, ко би падла ноч, би се игра ше по луниным крајцу. Че би било топло време, би се јас наједла златега корузнега зрња и потем би изјутра изнесла јајце и би ми било румењак како сунце. Јајце? Дај нам јајце! Дај нам јајце! Иди! Не гре? Ја премрзло кај? Ја премрз. Но, че би било топло време, би текил тако хитро и наредил так пиш! Да би се виске падло здрави садон. Потем, па би се задјао бен антилопе и си уил костюм. Суровина! Јас па би цел дан послушала праулице. Вемо, Мишка! Да, вемо, вемо. Но, пријатели, тако, појдимо! Појдимо и поишчимо топло време! Ај, по тем разу, добив ше курио бонто, али буја брса, али тај! Пријатели, појдимо, че треба на конец света! А ти сте фишки и конец света? Правилно. Најпри морамо чез Термо гора. И потем ше чез... Брезно били ка ми хода! Мишка, потем па приде гора, ти со Джерих од Миво! На концу је па ше... Лужа там те гърду. Нихче ше ни пришел живо. Реве, реве! Кто е реве? Е, пријатели, упрашам вас. Али нам је лепо? Не. А не сти се фркаваш? Али нам је тошло? Не, зреме нас! Но... Али смо сити? Лачни! Лачни сме! Тако је, зато појдимо и поищимо топло време! Појдимо! Јо, време! Али матери! Али матери, помагаје! Ти си се, ти мош, ти мош! Појас! Не можу ли се? Našel sem sledi. Ej! Smer z Trma gora. Z Trma gora! Kar znamo noj, ali smo vsi? Ej! Miška manjka! Miška! Ej! Joj, kako se mudi? Miška na drugo stran! Ja, pa kam? Miška! Pa spet brez pravnice! Ej! Počakajte! Trma gora. Trma gora. Trma gora? Že?
Poleti tja gor in poglej na drugi strani. O, kaj vidiš? Lepo je lava. Ja, ampak kaj vidiš? Tisto tam le v daljavi bi lahko bilo brezno belega bizona. Odlično, torej smo na pravi poti. Fante, jaz ne moram več, a vi res mislite... Wow. A vi mislite, da bom jaz splezala tle gor? A vi pa res mislite, da bom jaz splezala tle gor? Dobro ti. Wow, kaj vidim? Tamle v daljavi. Da. Brezno. Belega bizona. Ej, nič. Počakaj. Sem kupica. Ej, Jaguar, pomoč potrebujem. Ja, seveda, je treba kaj prit. Ja, mene tega. Ni problema, sem bom malo zaletel vzamem. Dobro. Pripravljen? Ja. Guanako! Štrma! Hej! Počakaj! Prihajam! Na, zdaj sem pa zamudil lep razgled. Ampak se to pa vidim nekaj zvezdic. Prijatelji! Joj, kako se jim mudi! Lepo je tukaj. Ne, se to bude! Ne! Hej, pomagajte! Zdravo je! Prijatelji! Joj, nobeno me ne sliši! Spiška! Dika, kaj se tu? Do you?
Ne! No, pa nič! Tič! Tič! Tič, papa! Ne! Nič! Pa nič! Hej! Ja, pa! Tič, počakaj! Joj! Kam je šel? Hej! A si kaj videla, ptič? Pa kaj ne bi prišel tu? Prijatelji! O, opica! Ej, si ti kaj videla, opica? O, moja opica! Ej, opica! Hi.
se serve e accorcia. Prijatelji, turka je turej. O, na konec sveta. Ha, ha, nekam ovdek prehod. I ću go dolevo ušeć. Prijatelji, pridite. Koliko zvijest i prostora. Mama, viš da ne malo prostora, jer ne morem raširiti krin. Pridi, ptič, pridi. Pogledaj to. Pa kjer bizon? Da bizon, no, se veš, beli bizon. A ja, poglej, opica, kakšne zvezde. Joj, a tisto tam je pa veliki voz. Ne, tisto je veliki medved. Meni se pa zdi, da je voz. Medved. Voz je. Medved. Voz? Prijatelji. Jo, pa zakaj se tako budil to? Počakajte me, kje sem zrahne? Ne, nima strah, jaz sem lepo gumiša miška. Hej, počakajte! Pogumu miška! Kaj se začne, ko se zemlja konča? Hua dana, hua dana, ko se zemlja konča? Je začetek neba. Hua dana, hua dana, hua dana. Oho, prijatelji, haha, točno malo topleje, pridite, pridite! Res je toplo, prijatelji! Prijatelji! Medved! Vos! Medved! Vos! Hej, hej! Poiskati moramo toplo vreme. Ja. Čas je, da se razkropimo. In kdor ga prvi najde, pokliče ostale. Ja. Jaz bom prvi! Ja. Jaz bom prvi! Jaz bom prvi! Dobro! Tako lepo je in prijetno teplo. Se bom kar malo trebušče pogrela. Kako lepo greje. Kaj pa je to? Kakšne lepe barve. Wow. Kakšne lepe barve še. V naporni noči. Bi se mi prijedil zajtrk. Tako sem lačen, da bi še opico pojedil, če bi prijedil. Ja, tako pa imam nažalost samo kite. Kam sem jih prodal, zdaj to redi moje pripomočke. Aha, tako je. Veste, tolmun imam, v katerem prebivajo res veliki kiti. In danes si ujemem 6 kitov, 3 polenovke, 2 lignja, 6 sadelic, 5 pilic in še. Fantje! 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 Medved! Medved! Kaj, opica, kaj? Kaj se tako bereš? Medved! Opica, prihajamo! Fantje, medved, medved! Pa dobro, kaj se tvega? Kje? Kje? Koga si videla? Medved nam je ukradil dobro vreme! Ej! Ukrati bomo ga nazaj! Jo, pa kmeta se počan! Ja, res je! Šel je ljubit ribe, lahko privesla nazaj in nas ujame! Dvanako, kaj pa, če ne privesla? Ja, kaj če ne privesla? Kaj pa, če ne privesla? Kako to misli? Kako to misliš? Kako to misliš? Ja, če bi mu kdo nagrizil ves.
majhna in hitra. Ostre zobke imaš. Hitro tečeš. Ne bom te ujel. No, če bi bo vsak od vas povedal tri pravljice. Bomo miša. Potem vrnem. Bravo miša. Bogumna miša. Kaj je nadal? Opica, vodi nas. Ja, tukaj za mano, fantje. Jaguar, počakaj. Pič. Potegni! A kurina zelka! Počakaj, Jaguar! Poridi! Evo! O! Tič! Potegni! Jaguar! Poridi! Odlično nam gre! Tič! Potegni! Jaguar! Poridi! Tič! Potegni! Drko, tukaj le, imam tolmun, v katerem sem lani ujel 30-metrskega kita. Kje pa imam? O, nekateri na harpuno, jaz pa kar na trnek. Tako, naj zgrabi kit, naj zgrabi polenovka.